Dobro jutro, družba moja, dobrodošli v novem vlogu. Danes je četrtek, jaz kot vidite sem še vedno na Primorskem pri moji mami. In zelo dobro prišla domov izpod... domov. Sem prišla lih dobro izpod tuša, ne domov. Lih dobro izpod tuša sem prišla in zdaj moramo odpreti lučka, če ne vprašanje, če ne boste vi kaj videli. Zdaj imam še kafe za si skuhati, ura je že 11. Ja, dan sem si privoščila spanje, sem se mogla spočiti, ker sem bila zmatrana, po mojem je ta zub toliko zmatral, da sem rabila malo več počitka. Če vas kakšen pa kje vprašam, meni je toliko toplo za krepat, tle na Primorskem je zacrkant od vročine. Ampak nisem neče jazna, zato ker sem itak naročila lepo vreme, ne? Tako da nisem neče jazna, da je lepo vreme. Sicer rahlo piha veter, ko neka šipka burja, ma ni nečkej hudha. Če bi jaz dala tole televizijo malo bolj potihoma, da niti ni toliko šlišet, kako tle nakladajo po televiziji, tudi ne bila nič narobe. Tako da, ja, kafe si moram skuhati in tokrat kafe je malo drugače. Tisti, ki ste Primorci, veste točno, kaj je to. To je kafetjera, mi rečemo kafetjera. In moram si skuhati kafe, sem zdaj jaz moram pogledati, kje ima naša mama kafe. Evo, tle ima kafe. In to je vse, kar rabim, ker jaz cukra ne rabim. Veste, da jaz pijem kafe brez cukra. Tako da sem zdaj z eno roko bo malo težje skuhati kafe, tako da, ja. Erika, malo manj obračaj to v kamero in malo glede, kaj sploh snemaš. Ja, kafe, pa po mojo bo malo pojela, kaj je že toliko ura. Zdaj sem pa pozabila, dan si reka moja sestra, da pelje otroke k frizerji, ma sem pozabila ob kakšni uri. Tako da jo bom popoklicala, če bo šla kasnej k frizerji, se lahko zapeljem še gor do nje. Pa zvečer, proti večeri pravzaprav, se dobim pa itak s prijatelji, mojimi prijatelji. In za v sobotu, kar sem verjetno rekla že v prejšnjem vlogi, za soboto verjetno piknik odpade, zato prijatelj gre sinomu logatec, ne vem sicer kaj kohara in lovit, ampak bom že izvedla danes in poleg tega nažalost je napovedano še grdo vreme dež. Ma ne vem, nekaj se bomo že zmislene babe, se bomo že danes dogovorile, če gremo sploh kam. Tako da to je plan za danes. Kaj se bo še vmes dogajalo, nimam pojma. V glavnem zdaj moram iti skuhati kafe.
se je sonce skrilo odzad za oblaki, sem prišla ven na kafe. Niti pit ne znam več, se še polivam. Imam dobre novice. Vam nisem povedala še, kako je bilo pri zobozdravniki. Razen tega, da veste, da mi je odstranil osmico. In mi je pregledal še ostale zobe. Itak je rekel, da zobnega kamna je ful, to je treba čistiti. Ampak imam še ene druge težave. In to je nažalost kronično, ker sem si poštudirala, ampak jaz res lahko moram prav, ker so vse dobrot, da tega sveta pobrati. V glavnem se kaj dosti nisem niti razumela. Mašlo se je zaradi tega, kao da se mi mehča ali topi kost, kamer so pritarjeni zobi. Hvala Bogu se neč namaje, to je rekel, da je uredi, ker se neč namaje. Ker je samo vprašal, če je tu parodontoza, je rekel, ne ni parodontoza, je rekel, ker parodontozi, je rekel, popuščajo dlesni, je rekel, tle pa so dlesni zdrave, ven kost se mehča, kamor so zobi gor prbiti, ne vem, ne me vprašati, ker se nisem kaj dosti razumela. Je rekel, ma tu, je rekel, to je treba zdraviti. Je rekel, nažalost, to je kronično, je rekel, boste mogli živeti s tem, je rekel, in hoditi skozi na kontrole. Je rekel, jaz zdaj sam tega vam ne morem vse pozdraviti, je rekel, boste mogli jeti, ko je že rekel, paradontolog, ne vem, nisem razumela. Je rekel, bom jaz poiskal, pa se pozanimal, je rekel, imam eno kolegico, ki se prav s tem ukvarja, je rekel, je v Ljubljani. Je rekel, pa bom jaz jo kontaktiral, pa jo vprašal, kaj se da narediti, če vas upa sprejeti. In danes me res zober kliče in mi pove, da je kontaktiral to svojo kolegico in da ima lih v ponedeljek prost termin. Danes je pa četrtek, ja, jaz sem še tle na Primorskem, ker jaz sem drugače mislila biti do torka. Tle, rekel, vam dan številko, dajte jo poklice, da se zmeni. In jaz zdaj res kličem, pa se meni oglasila, pa me kliče nazaj. Ful prijazna, nimam kaj reč. In je rekla, ja, me je klical vaš zobar, je povedal, kakšna je situacija, rekel, fajn bi bilo, da vi prijete k meni čim prej. Rekla, da te gospa srečo imate, ker imam v ponedeljek lih prost termin, ker mi je ena gospa odpovedala, je rekla, tako da če bi se dalo, da prijete v ponedeljek zjutraj, je rekla, da jaz to vidim in je rekla, in da se lotim že vam čisti te zadeve, ne, da ne boste imela pole sitnosti. Ne. Vsaka prav uredi, ne. Vsaka bom pa prišla, tako da v nedelju se bom že praktično vračala iz Primorske, da grem pole v ponedeljek zjutro k temu paradontologu, ali kako se mu reče, ne vem. Nekaj kečen čakati. Najboljš, da začne te stvari rihtati, rajši, kot da je slabši. Da ja. Jaz se sicer nasekiram, ne, jaz moji mami, ko sem povedala, kaj se tu dohaja z mano, ne, ona že, on, da je že vse možne buhce preklicala za pomoč. Jaz se nasekiram, jaz vem, da bom to zrihtala. Ja, sicer mi je malo tudi meni zašumelo, ker mi je rekel, ven se kost mehča topi, ali ne vem točno, ko je rekel. Rekel, te zdraviti, rekel, da ne boste ostala brez zob. Rekel, ker je škoda, ker imate pa zobe popolnoma zdrave. Je rekel, in jaz se čudim, je rekel, glede na to, da niste toliko let bila pri zobozdravniki in da toliko let niste pucala zobnega kamna, je rekel, vi nimate popolnoma nič karijesa. Je rekel, nimate karijesa, je rekel, krone so lepe, je rekel, korenine so močne zdrave. Rekel, jaz se čudim. Je rekel, zobe imate fenomenalne. Je rekel, razen ta problem, ki ga imate zdaj, da se vam kost mehča topi. Je rekel, in to je treba zdraviti, da vam ne bojo zobi ven odpadli. Yes! Ma super, jaz lahko vse poberem, da najboljše dobrote tega sveta. In to je kao kronično. To je kao kronično. To je probolezen in je kronično. Super. Ki lahko še kaj poberem? Ki mi lahko še kaj daste? Tako da, res se nasekiram, ker vem, da obstajajo ljudje, ki lahko
to pomagajo zdravijo, ja, in bo pomagati. Če to pomeni, da bom mogla redno hoditi na kontrole, bom hodila na kontrole. Jaz sem rekla, da hočem imeti lep nasmeh. Tako da, ja, to so novice dneva. Zdaj spijem kafe, pa pokličem mojo sestro. Evo, in sonček se zdaj kaže. Rahlo piha, čisto rahlo. No, to je pogled odzad za našo hišo, kamar jaz živim. Je tak pogled v naravo, naprej, v ust. Ne, tako da... Piha, lepo vreme je, piha. Na sonci pošvasa, če vas kaže, kaj vpraša, meni toliko toplo, tu če piha. Hej, hej, družba moja, evo, kot vidite, jaz sem doma, lihkar sem prišla domov, ura je 29. zvečer in prišla sem domov iz Primorske. Ne, ni še konc mojega dopusta in danes je nedelja. Ja, bi mogla se vračati na torek, sprave še dva dni bi mogla biti dol na Primorskem. Ma ne vem, če sem vam povedala, jutraj imam drugi zobni pregled, pa eni drugi zdravnici in imam tukaj v Ljubljani. In tako da sem se mogla danes vrniti nazaj, zato ker jutraj zjutraj moram biti tam na temu pregledi, ker sem vam verjetno povedala, ja, da z mojimi zobi vse v redu, sam kost se mi mehča in topi, kamer so pretrjeni zobi. To ni parodontoza, zaradi tega, ker parodontozi krvavi odlesni. Tukaj meni dlesni so popolnoma zdrave, sam kost se mi mehča in krha in to je treba zdraviti, tako da jutraj grem zjutraj, zdaj sem bila pri zobozdravniki, ker sem bila dole, ki mi je spolu osmico, zdaj grem pa k parodontologu. No, in bom videla, kaj mi bo jutraj rekla, zato sem se mogla vrniti nazaj na Ljubljano, ker če ne, če bi zdaj predstavila termin, ker lih jutraj se je sprosto en termin temu parodontologu, ki je na stranko odpovedala in je rekla, zdaj vas lahko dan noter, ker če ne boste mogla čakati, da vas vzamem, ker to ima ženska na čez, šele konc novembra, začet decembra in se nekaj neč brez sveze bom zdaj izkoristila in zato sem mogla se vrniti nazaj na Primorsko, na Primorsko v Ljubljano in prekiniti dol na Primorskem dopust, ne. Jaz opravičujem, zdaj mislim, da dva dni nisem neč vlogala, ma iskreno, ker se neč ni dogajalo in bila sem sicer na gasilski veselici, ma vam povem, da ni bila neč kaj posebnega in nisem niti kamere vlekla sa sabo, da bi kaj posnela. Tako da se opravičujem, zdaj dva dni nisem neč snemala, danes kaj je nedelja, ne vem, če nisem na zadnje četrtek. Četrtek, verjetno sem se vam na zadnje oglasila, petek, sobota, ne, glavno, nima veze. Zdaj sem doma. Se vidite, za raztovoriti toaletno torbico, tle je kovček, tle imam umazane cune, ki v tevih par dneh, ne vem, sem jaz toliko cun umazala, da Bog se usmili. In to imam vse za pospraviti. Ma, sem nekaj, da vam prvo pokažem. Ja, bajde mimo na Primorskem folje, potoplo, vrijeme, sonce, fenomenalno. Tle zdaj, ko sem se vrnila 19 stopin, ko sem štartala iz Primorske, je bilo še 28 stopin, tako da. Dol je toplo, dol je soparno, zakrep, cele dneve sem bila hnila in ja, ni čudno, da sem toliko cun umazala. V glavnem. Mama itak moja zlata mi je dala popotnico za domov, kaj mi je dala tle, tle, aha, kislo zelje, krompirjeva salata, polnene paprike, meso, pečenka mislim, da tle noter, ne vem več kaj je, aha, bučke pečene na žari, pa mi je dala sira, humus sem si kupila sama, še en sir, kaj mi je dala, pomidor, salsa tonata, to je v bistvu ima tunin namaz, ne domač, ampak kupljen. Ene smokje, tu sem si sama kupila, sok mi je dala, pa mi je dala tle šunku pa goveji pršut. To sem sama kupila za čistiti kopalnico, za vodni kamen. Pa sem si vzela en tale pekoči ajvar. Tole vam pole pokažem. Po sem vzela en tale ragu, ki so bili znižen v Evrospini, eno svečko sem dobila, to kao krema smetana za stepanje,
Mini Twix je, ki vidite, da vrečka že odprta, zato ker sanja. Ko zakleto jaz, ker grem na dopuste, dobim še menstruacijo. Tele sem si tudi prvo šla, ko smiče mi je dala moja sestra. In potem sem šla še v Miller, sem vzela tele robčke, ki uničijo 99,99% bakterij. Te so zakon iz Millerja, iz DM-a mi niso všeč, ker te tudi lepo dišijo, iz DM-a na lepo dišijo. Pole en tonik sem si vzela v DM-u, v Milleri, pardon, in pa tele palčke z potiskati nazaj obnohno kožico, ker so mi zmanjkale, te sem tudi vzela v Milleri. In pole v Hoferi sem najdela te znižene kreme za obraz. Ena je dnevna, ena je nočna, ta je nočna, ta je dnevna in se nekaj dovzamem za sprovod, ko so bile znižene. Sem najdela hubo in v bistvu ma je, ne vem, če vam bom upala, če bom upala vzeti ven z eno roko, v bistvu ma je solarna lučka, ki meni je tle prav dohoden, jaz sem imela dve solarni lučki in obe so mi crkanle in zagledam jaz tu hubo v Eurospini, ki je bila znižena, mislim, je bila cena 5,99 in tam je pisalo še 30% popust na vso vrtno opremo, ne. In jaz sem najdela tole, sicer je bila samo v modri barvi, rdeče zelene ni bilo več. In mi je bila ta solarna lučka ful lepa in se nekaj, evo, si jo vzamem. Ja, zdaj je pa presvetlo. Da vidim, če bo šlo tle. Če bo tle, se hotla pržgat. Ne, tudi tle ne. A ja, če bi jo jaz tle od spode najprej pržgala, evo jo. Ni dobra! A ni dobra gobica, lejte jo, koliko lepo svete. A ni lušna gobica, meni mi je ful lepa. In sem si jo vzela, sem neka, evo, tam je všeč. Sem hotla vzeti še eno, ma še v eni drugi barvi, ne, ker je ta del je modar in je bilo še zeleno pardeče, ma one dve barvi niso imeli. So bile še dve škatli in še tiste dve so bile samo modri barvi, sem neka, aj hned, sem neka dve enake, pa ne bom vzela. In to bom zdaj postavila ven, ne, in so te solarne lučke, ki se filejo na sonce, je pa res, da pokaj se sprazne baterije, je treba tudi baterije zamenjati. V glavnem je bila tako ful lepa. In neč tako, da to je tu, sicer zdaj ne vem, kdaj bom zaključila tale vlog, glede na to, da dva dni nisem nec snemala, ma se zna zgodi, da ga bom zaključila v sredo in potem v četrtek začela nov vlog snemati. Tako da ja, zdaj jaz moram tu vse pospraviti, vse razpakirati, evo telefon mi že brenči tam, zdaj kar kakšno sporočilo priletelo, pa moram še mamo poklicati in sestro poklicati, da sem prišla srečno domov. In to je to. Neč, zdaj pa moram jaz tole vse pospraviti. Hej, družba moja, danes je ponedeljek. Jaz sem prišla od zobozdravnika, paradontologa, če sem bolj natančna. Če vas kakšen kaj vpraša, usta me toliko bolijo, da pa je bil danes samo pregled, kaj mi bo delila ta zdravnica. Sem kaj mogla umikati dlesen in vse, da je videla stanje še pot, ne, to mora delati brez anestezije, normalno, če bi v pregled se me opozorila in reka, lejte, bo neprijetno, vam bojo tudi krvavele dlesni, zato ker vam moram dlesen umakniti, da vidim, kaj se od spode dohaja, ne. In vam iskreno povem, da me bolijo cela usta. Tudi težko jih stisnem skup. V glavnem, sem dala hujše stvari skozi, bom dala tudi tu. Ja, potrebno bo očiščenje zobnega kamna, ker ga je ful. In reka, da ga je toliko, da mi ne more narediti vse v enem dnevi. Tako da prvo polovico grem zdaj konec septembra, drugo polovico pa oktobra. In je pač rekla, da v 90%, ker pač nisem edini primer, ker imam s tem probleme, kakor sem rekla, ker se mi krhka in mehča kost, je rekla, v 90% je rekla, tu čiščenje, kaj ga naredimo, je rekla, toliko pomaga, je rekla, da pole, da se začne, je rekla tako, kost ne bo več nikoli taka, kakor je bila, je rekla, tu vam povem že zdaj, je rekla, sem se bo pa
Je rekel, v 90% je rekel, se zgodi tudi, da se nekako kost ojača, da ni več toliko krhka, kot je zdaj v tem trenutku. Je rekel, 100% pa ne bo nikoli več. Ne? Je rekel, ker to je kronično, je rekel, to je bolezen in to je treba zdraviti. Ne? Tako da, ja, je rekel, niste ne ta prvi primer, ki imam tak, je rekel, in zato vam govorim, da v 90% pacijentov, ki so bili pri meni, je rekel, se jim toliko to pozdrave in kost ojača, da ni pole bojazni, da bi ostali brez zob. Ne? Isto, kakor moj zobozdravnik tudi ta je rekla, imate zobe fenomenalne, močne, zdrave, tudi zdrave korenine, glede na to, da to klet niste bila pri zobozdravniki. Je rekla, in tako da vam bom jaz to zrihtala, je rekla, pole bojo pa nadaljne, bom rekla, je rekla, pole pa tudi dobesedno samo vzdrževanje, je rekla, konstantno čiščenje, je rekla, če nekateri hodijo na čiščenje, je rekla, zobne hakam na dvakrat na leto, ne? Je rekla, v vašem primeri, glede na to, koliko imate, boste mogla, bo prva strikat do štirkat na leto, ne? Tako da... Bog pomaga, jaz sem se s tem že sprijaznila, ne. Zdaj tu, kar bom šla, ta dva bota hrej na čiščenje, je rekla, da upa, in tudi jaz to upam, je rekla, upa, da tu, kar mi bo zdaj očistila, da mi ne bi bilo potrebno pole hoditi hnjeji več, ampak da bi pole tu moj zobozdravnik vzdrževal. Je rekla, ma tu bomo videli, je rekla, po tem očiščenju, je rekla, kar vam bom jaz očistila, je rekla, se celi in zdravi dva meseca, je rekla, po dveh mesecih, je rekla, prije ste na kontrolu in je rekla, da vidim jaz, kakšna je situacija, kaj se je zgodilo. Je rekla, če bo super, da ne bo, ne vem, kakšnih vnetij, da ne bo, da bom videla, da je čisto, da se ni tako hitro nabralo in vse, je rekla, pa smo zmagali. Je rekla, če bom pa videla, da se vam je hitro nabralo, je rekla, bomo mogli dati še eno kuro skozi. Ma jaz upam, da ne in tudi ona upa, da ne, kar je zdaj v tem trenutku videla, je rekla, spet ni take krize, je rekla, se da vse rešiti, ker zdaj ta botka bom šla k njej, je samo plačniško in cena je tudi taka, da me mene malo kap zadela, ampak plačavam znanje te ženske, ker če bi jaz sama znala, verjetno ne bi šla k njej, tako da plačujem znanje te ženske, ne samo delo, ampak tudi znanje. In tako da, ja, je cifra visoka, ampak jaz sem pač povedala, se nekaj leta, nimam kaj skrivati, se nekaj denarja je toliko, kukor je, se nekaj jaz vam ne morem plačati v celotne zneski, se nekaj, a bi se dalo kukor zmeniti na obroke, ne, se nekaj, da vam plačam po obrokih, ko v celotne zneski vam res ne morem plačati, je rekel, gospa, ne se sekiro, vse se bomo zmenili. Je rekla, razumem vse, je rekla, se bomo vse dogovorili, je rekla, ampak prvo, da to vam zrihtamo, pa očistimo, pa da vam začnemo zdraviti. Tako da super Amerika. No, in šla sem pole še v NKD, sem šla pogledat, ker sem najdla, da tudi v NKD imajo spodne hlačke, ne take sicer, ko bi jaz rabila, zelo podobne. Sem si sicer dvoje vzela za provet, zdaj so že tam upravljam v stroju perejo. In potem sem vzela še eno svečko in potem sem se ustavila še v DM-i, ki je bil tam zdraven, sem vzela še dva nadlaka, ker bajde mimo sem gotovila, da nadlaki mi zmanjkujejo. Mislim, da tam za rezervo imam sem še enega, in ker sem bila studij, jih imam več in potem sem vedela, ne, na zalogi imam podlake, nadlakov ne, tako da sem si vzela še dva nadlaka, vam bom pokazala in še tista dva sta bila znižna. In potem sem hotela jeti še v City Park, v Primarka. Ma vam povem, je taka gužva je po cestek, posod zastoji. Če vam lahko rečem, da od rudnika, ko sem bila pri tej izobrci, od rudnika zdaj do tle, do praktično skoraj do vrhnike, so taki zastoji in se nabla. Daj sem štartala jaz tudi tam ob 11. Ob enih sem prišla domov, dve uri. Stati na cesti. In sem rekel, ne grem niti v Primark, ker se mi ne da, ker nimam boje, ne grem. In ne, če jaz sem nekaj, da vam pokažem, no tole svečko, ki je bila 1 euro, sem jo vzela v NKD-ji, tako da eno tole. V
DM-u sem vzela tele Trended Up nadlake, ker enes že imamo Trended Up in sem zadovoljna. Tale je Ultra Shine Top Coat in tale je Instant Volume Top Coat. Bom videla, bom sprobala, kakšni so. In pa sem zagledala še tele tatujčke na vrtnice, ker itak tatuje, jaz imam obsesijo zdaj na tatuje in sem vzela še ene tele, ker tele nimam, no, tako da še ene tele tatujčke. In neč, to je to, se pravi, malo me zobi, mislim zobi, ki mi je umikala dlesen, me tisto bolimo, bom že preživela. In ja, pa bom videli, kako se bojo razvivale stvari. In neč, sem se odločila spustiti v to, ker sem že rekla, moram svoje zobe porihtati, ker porihtati. Jaz imam zdrave zobe, tako kot mi je rekla ta zobozdravnica in moj zobozdravnik. Zdrave, močne zobe, brez problema, tudi korenine popolnoma zdrave. Sem ta zobni kamen, pač to je treba redno čistiti, ne, jaz toliko let nisem in poti ugotovijo, ja, imate še to in to bolezen, ne, kar je pole mi razložila, ne, reka ta krhka kost, kakor sem že reka, tu je kronično. Reka, ma s tem, ka vi napucate zobni kamen, je reka, tu še dodatno pospešuje, da kost ratava še hitreje bolj krhka, ne. Ja, in tako, da sem vesela, da sem se, da sem končno prišla do zobozdravnika in do te zobozdravnice, da lahko si te stvari porihtam. Boh pomaga, idem danes nobena stvar ni zastojen, jaz sem pač že itak pričakovala, da na botu sem 50 evrov, da bo tudi več, ne. Ampak dokler se da zmeniti z ljudmi, če lahko plačeš na obroke, hvala Bogu. In neč, itak vas bom obveščala naprej, če kakšnega zanima, kako bo vse to potekalo. Me boli, ne morem stisniti skup, ker me boli. Se niti ne vem, kako bom zdaj jela, po moje bom mogla bolj mehko, ker ne vem, če bom upala gres. Ma dobro, se bomo potrudili, bomo videli, kaj bo. Aha, in tu sem vam še pozvala pokazati. Po dolgem času sem si privoščila dve knjigi. In sicer v mladinski knjigi sem bila v dan z mojo prijateljico in sem kupila tole knjigo, se pravi, kako postati resnični kanal vesolja. To je v bistvu ma knjiga, ker nekako, kako se lahko poveže svojo dušo, svojim višjim jazem, kako lahko kanaliziraš sporočila angelov. Iskreno, včeraj sem jo začela čitati in zaenkrat me ni ravno navdušila. Zaenkrat mi ni všeč knjigica, je tudi, kot vidite, je ful taka tanka, ni ne vem koliko debela. Ampak sem jo začela šele brati, ne. Začetni uvod me baš ni prepričal, ne, iskreno. In pole mi je pa, ko smo bili skupaj z mojo najboljšo prijateljico, rekla, kaj pa je to knjigo si videla? In je tale potovanje duše, potovanje duš, pravzaprav potovanje duš. In kakor sem prečitala v ozadju te knjige, tukaj v tej knjigi nekako opisuje, kaj se dejansko zgodi z našo dušo, kadar umremo in kakšne lekcije spoznanja čakajo dušo, ki pride na ono stranstvo. Tako da ja, ta me tudi zanima, me predvsem zanima tale knjiga, ja, kako je, ker v bistvu takole, no, v opisu knjige, kaj noter v knjigi prebereš. Kakšen je občutek, ko umremo? Kdo so duhovne vodnice ali pa duhovni vodniki? Kaj vidimo in občutimo tik po smrti? Kaj se zgodi z motenimi dušami? Zakaj se v duhovnem svetu pridružimo določenim skupinam duš in kaj tam počnemo? Kako izberemo novo telo za vrnitev na zemljo? Kakšne so razlike, kakšne so različne ravni duše, začetniška, umestna in napredovalna, kje in kako se naučimo prepoznati zemeljske spremljevalce, kaj je smisel življenja in kakšne so oblike stvarnika. Tako da to vse naj bi opisovalo v tej knjigi in me ful zanima, no, kaj piše. Se vidite, da tale je orenk debela bukva, ta ni tanka, se ta je bila tudi 30 evrov, je še zapakirana, jo nisem niti še odprla.
Una, no, kako kanalizirati, zaenkrat me ni navdušila, no, ma bom videla polje naprej, kaj jo bom. Po moje se zna zvoje, da jo bom že danes prečitala, ker itak tam to sem še na dopusti in nimam nobenega drugega dela. In to je to, toplo mi je zakrepati, gnila sem, čeprav sem zjutraj ostala in šla prvo delo pod tuš, ampak sem popolnoma gnila, mokra, kot da sem napstuširala. In kaj bom zdaj delala, ne vem, ker niti ne vem, če bom upala še jaz, čeprav je že 1.15 popoldne, ma bom vedeli, zdaj zaenkrat prvo moram piti, ker sem žejna in pa bom preštudirala naprej, kaj bom pa jela. Čujem družba v mojem, sem ful lačna. Jaz sem vam sicer danes ful pozno oglašam, ker ura je 5.20 popovdne. Ja, zjutro sem ostala in v bistvu sem zalaufala pralni stroj. Da sem skuhala kafe, napisala dnevnik hvaležnosti, pa sem dala ker sem jo že včeli zmontirala vlog, sem dala vlog na lahat, kako boste videli v pete. Hej, prej nisem mogla dokončati, ker mi je zmanjkalo baterije na kameri. In se je kamera kar ugasnila, tako da sem mogla zdaj najprej baterijo nafilati. In, tako da vas zdaj še enkrat pozdravljam, prej sem ostala lih, ker sem jela, sem si naredila, si ste videli pomidor in pa se mi je tako zluštalo pašto z gorgonzolo. No in lih tam, ko sem vam začela razlagati te zadeve, plak se kamera ustave, zaradi tega, kar je zmanjkalo baterije, ja. Ok, in pol sem pojela, itak sem mogla dati filat baterijo in vse, in zdaj sem tle itak pred YouTube-om, gledam videe za nazaj. Dan sem se vam res ful pozno oglasila, zato ker zjutro sem ostala, se to sem vam pravila, sem spila kafe, sem napisala dnevnih hvaležnosti, sem zalofila pralni stroj in polje nisem jela neč, ker se mi iskreno tudi ni dalo kohati in iskreno sem se šla prvo, ko sem čakala pralni stroj, sem čitala knjigo, tako da sem prebrala že tisto knjigo o kanaliziranju, mi ni všeč, mi je kar neki, se mi zdi, da knjiga ni, ima nerapane glave
In zdaj sem začela čitati ono od Potovanje duš, tista mi je že bolj zanimiva. In potem sem rekla, ki mi je treba se matrati, vse sem na dopusti in sem pole zaprla knjigo, ker pralni stroj je opravil, sem nesla cune sušiti in pole sem šla jesti slep, za ene dve urci. Potem sem se pa zbudila, no in sem si naredila za jesti, tisto ste itak videli. In zdaj sem tle pred računalnikom, v bistvu ma gledam tole, Giulio, ki so tudi nekaj liči, pa te zadeve se so tudi ful lepo na liči, tako da zdaj malo tle opazujem, ki testira eno novo paleto senčil. Tako da, drugega nič kaj posebnega in to je to, torek se zaključuje. Jutro je sreda, čeprav sem že študirala, čakaj, kateri dan je jutro, a ja, sreda, ne vem, kje me je zmotilo. Tako da, ja, to sem študirala, če bi si, glede na to, da imam vse sestavine, da bi si jutro naredila torto, cheesecake, ma, ne vem, če si jo bom delila, cej, če imam, ampak bom videla, kako bo jutro, zdaj, prej sem nekaj študirala, ne vem, kje me je trkano, zraka se imamo vse sestavine, da bi si lahko limonino, rečemo cheesecake, naredila. Bom videla, koliko se mi bo dalo, kakšno bo jutre in nič. To je to. Buongiorno, družba moja, danes je sreda, jaz sem vam spet pozno oglašam, standard, ko je moja navada, zadnje cajte. Ampak iskreno nisem ena cajta, zato ker zjutro sem ostala in takoj, ko sem ostala, je zvonil telefon, me je klicala soseda, a prijaš na kavo in vam povem, sem bila pri njej od 9:30 do 3:00. Ne, lažem, do 2:55. Sem bila pri njej in na kavi in tam in čikoli, čakoli in gor in doli, levo in desno, polje se je še dešil so, sem nekaj jaz da itak nagrem domov, zato ker nimam dežnika, ko bom vsa mokra, čeprav če bi rekla, bi mi dala kakšen dežnik, ma nisem toliko dečma, sem nekaj, ah, sej, sej sem na dopusti, sej nimam sede, ne lahko jaz lepo kon kalma na izi, pijem kafe tam in se z njo pogovarjam. Zdaj sem pa itak tle pred računalnikom, gledam Fino Jasmino, bajda mi pa gledam Fino Jasmino, gledam njene vloge. Ma bom to pogledala v meri, no zdaj najprej, da prvo z vami poklepetam. Glavno ja, gledam Fino Jasmino, gledam videe, tle sem tam to zune jedi diškifa vrijeme. Pa bi mogla jeti danes v trgovino, ma se mi ne da, ki je škifo vrijeme, ma itak zdaj je že taka ura, ki je pravori sveze, da sploh kam grem, če bom šla, bom šla jutre. Bom videla, koliko se mi bo dalo, ma zdaj iskreno se mi ne da jeti nikamer. Tako da, neč, oživam še skozi na dopusti, neč posebnega se ne dohaja. Kaj bom delala jutre? Ne vem, nimam pojma. Ja, jaz tako, ko sem na dopusti, odklop, off, no vse. Kaj sama sabo ne vem, kaj bi. Čeprav jutre sem, ne vem, študirala, da bi malo z make-upom ustvarjala, ne vem, kako ali bom ali ne bom. Bom videla, koliko se mi bo luplo. V bistvu sem mislila že danes. Ja, sem pol, ki me klicala soseda, da če grem na kafje, in sem tam bila toliko ura, si nisem dala nobene sile in tako da danes polje nisem nič ustvarjala z make-upom. In tako, drugega pa nič kaj posebnega. Nič kaj posebnega se ne dogaja, tako da vam nimam nič kaj ta posebnega zapovedati. Nekaj študiram še, da bi jela, pa ne vem, kaj bi jela. A ja, soseda mi je dala še, tu vam pa lahko pokažem, če bo kaj videti, se moram pržgati luč, da boste kaj videli.
mi je dala slive domače in sem jih že ful pojela, ker so res ful dobre. Tako da mi je dala dobre šlive. So neka 2, 3, 4 bom imela za dosti. Pa ko sem začela jaz, pa ta je dobra, pa kako so dobre. Tako da sem jih bolj malo vzela, neč hudega, če ne bom prišla še na fehta, če ima še kaj. No, videli. In neč, zdaj študiram, da bi še nekaj jela, ma ne vem sploh, kje bi jela. Ne, da sem lačna, nekaj bi jela, ma nisem lačna. Tako da, ne vem, mogoče bom, mogoče tudi ne, ne vem še. Bomo videli. Hej, družba moja, danes je četrtek, jaz sem še skozi na dopusti. Še vedno uživam, tudi če je zunaj deževno vreme. Dobro, pada dež, lihno, padal je po noči, sem je pa ful oblačno. Ok, jaz se zdaj tako odpravljam v trgovino, moram jaz eno malenkost kupiti. In se reka, da neč, da vas prvo pozdravim in zaključim tale vlog, kako bom začela itak novega snemati. Tako da bom kar kratka zdaj za konc. Če ste prišli do konca tega vloga, komentirajte z emojijem, zoba ali pa zobne ščetke, ker pač te dni ste vedeli, da sem bila kar nekaj okrog zobozdravnikov. Rešila nisem še neč, tako da tako da ste obveščeni. In neč komentirajte zobam ali pa zobno ščetko. Jaz sem vam zahvaljujem, ker ste gledali tudi tale vlog. Ko pridem domov iz trgovine, bo inak začela nov vlog snemati, tako da boste itak vse videli, boste na tekočem, kaj ste mi že propisali na YouTube, da prav pogrešati tisti dan, ko ni bilo vloga, ampak ajme, tako je, ne. Neč, uživajte, imejte se lepo, hvala še enkrat, ker ste si pogledali tale vlog do konca, naročite se, lajkajte, komentirajte, karkoli lahko tudi ta video delite med kakšnimi vašimi prijatelji. In neč, se vidimo drugič. Uživajte in imejte se lepo. Čau!